Prihodnji teden šolarje čakajo krompirjeve počitnice. Svoje ime so dobile iz časov, ko so le te bile namenjene pobiranju pridelkov, predvsem krompirja. Danes je njihova vloga precej drugačna, a nič kaj manj pomembna. Počitnice seveda imajo za nas zelo pomembno vlogo, tako za učence kot za učitelje. Jaz bi rekla, da so predvsem pomembne zato, da si odpočijemo, tako eni kot drugi. Vendar pa je ta pomembna vloga predvsem odvisna od aktivnosti, ki jo takrat počnemo, tako za odrasle kot za otroke, ker že nekaj časa ugotavljamo, da tisti otroci, ki aktivno preživljajo prosti čas, ki imajo življenjski slog, družina aktivn, tisti se tudi vrnejo polni energije, odpočiti in zagnani za delo naprej, motivirani. Medtem ko učenci, ki presedijo in imajo sedeč način življenja, presedijo počitnice na svojem domu, predvsem za računalniki in takih je nažalost vedno več, se vrnejo s pomanjkanjem energije, pa tudi odpočiti niso tako, kot bi morali biti. Otroci se po večini seveda počitnic veselijo. Učenci osnovne šole Prežihovega Voranca so se pred našo kamero precej razgovorili, kako jih bodo preživeli. Gremo z mamo v drugo državo. Malo več hodim na treninge, s prijatelji se družim več, pa moje igrice igram. V bistvu mi ne gremo nikamor na morje, ampak se bom večinoma počitnic družila s prijatelji. Jaz bom moje počitnice preživela doma, veliko se bom mogla tudi učiti, zato ker teden po počitnicah imamo tudi nekaj testov. Jaz pa komaj čakam na krompirjeve počitnice zato, ker bomo s družino lahko šli skupaj na morje. Jaz bom tudi doma zaradi treningov, pa da se družim s prijatelji, pa da se odpočijem od šole. Po vsej verjetnosti treniral, pa ne grem nikamor ven iz Maribora. Jaz sem šla za mamo, pa zatijem, pa za sestrico v Bosno. Jaz, mama pa moj brat gremo na Hrvaško, na Sveti Martin na Muri, ker se bom lahko v bazenu kopal. Šel bom k dediju, pa k babici, pa k teti v hotel. Malo se tudi odpočijem za šolo, pa nič ne delam. Kot za vsake počitnice pa tudi tokrat v Zvezi prijateljev mladine pripravljajo pester program za otroke, ki bo potekal v ponedeljek, četrtek in petek med 8 in 16 uro. Pri sestavljanju programa so v Zveze prijateljev mladine pozorni predvsem na raznolikost dejavnosti, saj so interesi otrok različni. Tako da recimo 30. oktobra ta počitniški dan bo precej obarvan z čarovnicami, spremljevalci čarovnice, tako da bojo likovne delavnice temu bolj usmerjene. Medtem ko potem četrtek pa petek, drugega pa tretjega pa bomo bolj ustvarjali iz naravnih materialov, ki jih lahko v naravi najdemo. V ta namen bomo v ponedeljek šli tudi na en izlet po mariborskih gričkih, nabrali te materiale, recimo suho listje, storže, kostanje in podobno in potem tista dva počitniška dneva ustvarjali s temi materiali. Potem pa je navada, da vsako leto povabimo tudi kakšne naše stalne zunanje sodelavce, da nam dodajo še kakšne vsebine, recimo ena takih bo ples, potem bomo en dan tudi pisali pesmi za tiste, ki so radi pišejo to, kaj se jim v glavi poraja. Potem bo ena delavnica izdelovanja lesenih izdelkov, mimogrede ta edina doplačljiva, drugače so pa vse dejavnosti brezplačne. Vedno vključujemo tudi izlete, da tudi iz te hiše gremo ven. En izlet sem že omenila, pohod po gričkih, potem bomo se s hoduljarskim društvom, s hoduljami po parku sprehajali. V petek pa gremo še v hišo eksperimentov, kjer bo tudi ena zanimiva delavnica. Na delavnice se je potrebno predhodno prijaviti, ukolikor pa bo vaš otrok na delavnicah dlje časa, mu zraven pripravite še kakšno malico, medtem ko vam za material za ustvarjanje ni potrebno skrbeti. Običajno imamo ves material tukaj na voljo, običajno delamo iz recikliranega materiala, stvari, ko jih običajno, škatle, rolice papirja, te prazne, te stvari, ki jih običajno proč vržemo. Kot je pisan ta letni čas, naj bodo tudi počitnice za otroke pestro obarvane. Vreme bo po večini prihodnji teden sončno, tako da proste dneve, če bo le možno, tudi za voljo otrok preživite kar se da največ v naravi.